Dobar dan in lepo pozdravljeni, drage gledalke, dragi gledalci, vsi ljubitelji slovenskega nogometa in prve lige Telekom Slovenije. Sliko smo se na programu Planet Plus vključili v Sežano na tekmo med Taborom in Muro. Še naprej, lep napad strel Saltiča za vodstvo Tabora z 1-0. Erik Saltič je zdaj z glavo premagal Marka Zalokarja in veselje na sežanski tribuni. Tabor nadaljuje z izvrstnimi predstavami. In hitro so Moraši izvedli prosti strel, podaja priložnost, kje bo končala žoga v gol avtu. Ki pa ga je Filipovič že zapravil. Pa nov predložek v sredino, še enkrat strel. Maruško je prišel visoko. Šušnjara vrača do Krničnika. Predložek, sam je tam pred golom. Krničnik znova nevaren strel. To se mi zasluži nakazano. In zdaj gol. Mura je le izenačila. 1-1, 64. minuti. Tomi Horvat je bil strelec za Muro. Veselje nogometašov iz Murske Sobote, ki so le prišli do izenačenja. Takole je imel veliko prostora Tomi Horvat. Nihče od sežancev ga ni pokril. Kvao po desni strani. Zdaj prenos na drugo stran, pa podaja proti Lovžemisu, ki je sprožil brani Zalokar. In tole je verjetno zadnja priložnost, da do zmage v Sežani pride Mura. Horvat je izvajalec, predložek proti golu, priložnost za Muro in vratnica in gol. Aleš Krničnik, oziroma Žan Krničnik je dosegel gol. Kakšno veselje črno-belih v Sežani v zadnji sekundi je Mura prišla do zmage proti Taboru in Mura bo prvenstvo končala. Molto, molto, in definitiva. Abbiamo fatto un grande lavoro, cioè, soprattutto i giocatori, e niente, abbiamo concluso con una stagione direi molto positiva. Ja, moramo biti zadovoljni, osvojili smo več točk lansko leto, osvojili smo pokal, tako da smo zadovoljni, sem pa prepričan, da lahko še bolje.